prvič po avgustu 2012 se je večni derbi spet končal brez golov. Tako ostaja glavna ugotovitev večera, z novo točko so prvaki povečali prednost pred zasledovalci. Brez prejetega gola osvojili smo točko, točko več imamo na svojem kontu. Imamo zelo lep skor, da se temu rekel, 11 tekem, 8 zmag, 3 remi, tako da kar pridno točke nabiramo. Derbi je minil v podobnem taktičnem merjenju moči kot pred enim mesecem. Po uvodnem premirju so prvi zapretili domačini, toda strel Hentija z mrtvega kota ni povzročil težav Handanoviću. V 25. minuti prva nevarna akcija tudi pred domačim golom. Bohar je prišel z žogo do kazenskega prostora in lepo videl prostega Ibrahimija, toda njegov udarec ni bil natančen. Le nekaj minut zatem novo soočenje Hentija in Handanovića z istim razpletom kot prvič. V naslednjem poskusu je Matić nameril mimo gola. Do konca polčasa so bili bolj aktivni Mariborčani. Najprej je zaključil Bohar. Najnevarnejši strel v prvem polčasu pa je bil delo kapetana, toda Tavaresov natančen strel je Brljak ubranil. V drugem polčasu pa še bolj izrazita pobuda ekipe v rumenem. V bistvu v prvem polčasu je bil ta naš problem, da nismo dobro zadržali žoge v napadu, nismo bili natančni v teh pasih. To smo v drugem polčasu popravili in mislim, da smo drug polčas odigrali veliko boljše. Plot boljše igre, nove priložnosti. Najprej v 55. minuti po lepi podaji Ibrahimija do zaključka prišel Bohar, toda ni se išlo. V naslednjem napadu do poskusa Ibrahimi, ki pa je meril preko gola. Olimpija je zapretila v 66. minuti s prostega strela, toda udarec Matića je Handanović izbil. Le minuto zatem pa so gostitelji imeli najlepšo priložnost, ko se je Mitrović nenadejano znašel pred Handanovićem, a streljal preko gola. Odgovor je sledil takoj na drugi strani, strel Tavaresa je izletel mimo leve vratnice. Ob koncu tekme v 85. minuti pa še ena izvrstna solo akcija Mendija. Toda ostre žoge Tavares ni uspel preusmeriti v gol. Tako je ostalo pri nepopularnih nič proti nič. Maribor v prvem polčasu je dominiral, je bil boljši nasprotnik, v drugem polčasu tudi. Res, da je Olimpija imela kar nekaj priložnosti, tako tudi mi, tako da edino kar obžalujem to, da se je končalo nerešeno nič proti nič, ker mislim, da je tako ena kot druga ekipa naredila vse, da zadene. Prvenstvo se sedaj nadaljuje v soboto, ko prvaki gostujejo na Obali pri Kopru.